Cepljenje izvajajo pri nas tisti, ki imajo pooblastilo za to zdravstveno dom Maribor. Mi smo zelo zadovoljni, da je ta mobilni avtobus, ki je tukaj za nami, stoji zdaj na terenu. Kaj pa je vloga naše organizacije v tem, pa je seveda na podlagi svoje mreže, ki jo imamo po vsem našem rajonu in na podlagi stikov, ki jih ima naša lokalna mreža z drugimi lokalnimi akterji, drugimi društvi, kreirati eno koalicijo za cepljenje, da je tako poimenujemo. Mi se zavedamo, da je cepljenje v tem trenutku tisto, ki je najpomembnejše. Leto pa pove za nami, Rdeči križ je z vsemi svojimi programi, ki jih izvajamo ljudem v stiski, to so različni, tako zdravstveno preventivni kot humanitarni programi, letovanje otrok, obiski starostnikov, krvodajalstvo, ugotovili, da realna stabilizacija zavisi od tega, ali se bomo ustrezno precepili ali ne. V Mariboru je zaenkrat situacija slaba, lahko si iskreno pogledamo v oči in se rečemo slaba. In tu mi vidimo vlogo naše organizacije, tistem, da bo pospešila, pomagala prepričati tiste ljudi na terenu, to se pravi, vklopili bomo široko bazo naših prostovoljcev. Naši prostovoljci so se zelo dobro odzvali cepljenju in se, bi rekel, že pocepili, da bodo kontaktirali druge sosede, druge prijatelje na svojem lokalnem nivoju in spostavili neko koalicijo za cepljenje. Z druge strani pa vidite, dva vzvoda imamo mi kot Rdeči križ. Eno je vzvod tukaj za nami, redna delitev materialne pomoči. Ta dosega ravno tisto populacijo, ki je po naših podatkih najmanj precepljena. Tukaj na licu mesta jim bomo poskušali prepričati, danes celo omogočiti cepljenje. Druga takšna točka so tečaji prve pomoči, kjer mi izvajamo neposredno komunikacijo z mladimi. Ti pa so pravzaprav tisti, na katere bomo letos do jeseni se mogli najbolj orientirati. Njim tam na licu mesta z ene strani omogočiti kvalitetno informacijo, z druge strani pa jim tudi omogočiti cepljenje. Kajti naši predavatelji so vsi usposobljeni zdravstveniki, ki lahko ta postopek sam na licu mesta izvedejo. In iskati takšne majhne načine, kako pristopiti do ljudi na terenu. In to bo, smo pripričani, se obrestovalo.